Dobro jutro. Dobrodošli v Special Edition vlogu in sicer z Markom in Niko in Robetko po svetu. Ali pa po Nemčiji. Pa da pokažemo, kdo je ta Robetka. No, pa da vidimo. Evo jo lepotičko. Imamo noter vse, kar rabimo. Res, mislim, da so se že čisto domačila. Tole je vozni del, ful udobni sedeži, prav za zaspati. Vkol se obrnejo, imava mizico, delnik, kuhinski del, tudi s takim pultkom, ki se še podaljša. Imava štedilnik. Za kuhati spol, zdaj, kaj sem toste delala, je ful fajn, da sta dva. Da lahko malo hitreje toste delala. Umivalnik. Potem imava spet ful enih prostorov za shranjevati. Mene je ful skrbel, kako bova vse stlačila, pa moram reči, da imamo par predalov praznih, kaj je tako prostora, tako da top. Potem imava kopalnico, kar je meni ful priročno in bi tudi jaz to v svojem avtu imela, ker me je skozi lulac, to lahko tudi Mark pove. Se pravi, v bistvu je cela kopalnica tudi tuš, da se lahko stuškava, pa tudi zunji imamo tuš. In pa najboljši del posla z razgledom. Pod poslo je pa še ful prostora za shranjevati. Lahko postavimo, kako imava lepo shranjene najne džordanke, kot kraljične. Ful je tudi okn, gor so, hvala Bogu, mreže za komarje, tako da imava lahko po noč odprt, če je pa mrzlo. Imava pa tudi gretje, tako da imava zmeri perfekt temperaturo. Lahko tudi noter polneva vse najine stvari. Imava vodo toplo, tako da kaj češ lepšega, ne? No, zdaj pa pokaževa vse od začetka. Težko. Pa gremo. Hallo, servus, jetzt wir bin in Villach. Das ist die erste Stadt von Slowenien. Dann geh mal zum Salzburg und zum Munich. Hallo, servus. Valda je Nika rekla, kupiva vinjeto in Marko je bova malo kasnej. Ja, kaj se vozila in sem pozabil, da mora vinjeto in posadila že mem dveh in pa jih pa ni bilo več. In zdaj smo gledali čez cel Villach in tako Nika ne ve, kaj je levo, kaj je desno in on reče, desno. Človek, boži na uce, kaj je levo, desno. Ampak zdaj nam je uspel lupova, da imajo kle vinjete. Majo. Kaj je bilo? Ja, ni pizda vinjeto. O, jebem ti suze. Zdaj mora tle naprej, pa je ena trafika. Na drugi pumpi spet ni. Ja, tudi na drugi pumpi ni, sem saj vzel leba keze. Leba keze, to je mesni sir v kajzerci, taka gurmanska hrana. Je punca postavila že krm urank tečka, pa sem je raj dal hitr za jez, da jedem pa pod vinjeto. Te veste, kako pravijo, v tretje gre rado, v četrto pa od rado ta brd, ne? Pej, pejt nekam s to keze krajner, da takem si jo vustaj. Bog je dober. Zavila dol z ceste, sva rekli, grejo pogledati le eno jezero. Zahod je bil fenomenalen, srce je bil kar rdeč. Sam je to kumarjal, da grejo zdaj čim prej do Mihna, ker se mi ne da teh pikov klevet. Najno prvo jutro. O, dobro jutro. Zdaj bo pofruštkala, povej, kaj se je zgodil po noč. Je kar enkrat nekdo trka in jaz sem najprej mislila, da sanjam. Pol se zbudim in tu in da res nekdo trka in mene skor kap, drgat se v kempu, a ne, pač da bo trku. In je že vse možne scenarije in Marka zbudim in sko, fuck, nekdo trka. Pa gre pogled, je bila pa soseda, ker sem imela pržgano neko lučko, ki sploh nisem vedela, da obstaja in je svetla v njen kemper. Ampak drugače je pa ful dobro za spati, ker je ful dober luft, ful je cozy, I like it. Jaz bo že toast. Zdaj je tole pofruštkala. Jaz bo že boyfriend. Zdaj le pičeva z skirojem v mesto, malo je na 4 km. Uživava! Evo, Nika Wikipedia se vrača. Zdaj le sva v centru Berlina. Torej je Marieplatz, tu je mestna hiša. Tukaj je ful znam božičnim veseljem, ko ga zdaj nažalost ni, ker smo po let. Ho, ho, ho! Tako da gremo še naprej pogledat. Galaxy away from my hometown. I'm way up on the coke and rum. You stay up, hoping I'll come home. Don't wait up, cause I'm way too gone. Don't wait up, wait up. Kaj si rekla, da je zdaj le Oktoberfest, verjetan? Drugač sem brala, da je septembra. Ja, sej, septembra je Oktoberfest v Nemčiji. Če je pisala, da ne smeva nekaj parkirati. Čas je Oktoberfesta, ne vem, 13. septembra. Okej. Okej.
bilo pa tako vroče pa seksi, da sem kar švicnil. Drugače imajo kljub mi tudi BMW muzej, sem zdaj, ko so že tukaj to gledala, ne gremo več. A, imaš dosti, a? Ja. Zdaj so pa na olimpijskem objektu in gremo pogledat vse stadione. Vse zgleda ful veliko, tako da se ful veselim, da se izgubim v tej veličini. Leta 72 so bile tukaj olimpijske, sem to kdo veste. Čeprav to je ful modern, a to je bilo že takratko. Moje ne. 9 evrov za dve palačinke. Odejmo del na dopustu zvano, kot težiš. Jaz lahko preboščam. Halo, ajne vas se bite. Štil ura špacič. Štil. Nika prvič po nemško, bravo. Zdaj greva Sea Life, to je nekaj kvari. Šla malo zaplavati kakšnim morskim psom. Ne bo šla tem PS vrgu. Lej, kak je velika največja meduza. Ja. Sam tvojo guzlo vidim, kak je velika tle. Črni, to je stric od Nemo, ta Beno. Pošlati. Pošlati noter, daj no. Pa ne upam. Daj no. Pošlati. Pošlati. Daj no. Prdela sem, ko me strah. A res. Se malo razteguje. Ninja želba, a? Evo, malo sem spremenila plane. Mark je rekel, da bo on dolj še dolg vozil, da se mu da. Tako da zdaj greva kar do Leipciga. Mava še ene 4 urce vožnje. Po mojem bo prišla okoli 11. zvečer. Ampak Mark je rekel, da on to zmore, tako da... Je videl sem, ko sem gledala, kam bi šla. V Leipcigu najem samo eno tako nek tempel ali neko stavbo, tako brutalno. Vse v neko to moram iti videti. Tako da sem rekla, ajde greva, sej tak rabo v tisto smeriti. Tako da, let's go!